Smo kvartet Pušeljc, vi pa poslušate Radio Prlek. Stopil sem v trgovino, tam zagledal punco fino, za blagajno je sedela, dekolte bo ženski imela. Sem v hipu več zapravil, da bi vtis na njo napravil, ko je rekla ljubko mi, morda še kaj želite vi. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, jih morda lahko dobim, plačam in brž odrvim. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, če predrago to ne bo, pa imam želja še sto. Pa imam želja še sto. Se nasmejala, lica rdeča vsa postala, rekla, da po ljubinini niso res prav nič poceni, daj na kavo me povabi in na rože ne pozabi, pa bom zopet rekla ti, morda še kaj želite vi. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, jih morda lahko dobim, plačam in brž odrvim. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, če predrago to ne bo, pa imam želja še sto. Pa imam želja še sto. Zanima, če s to punco nama štima, če cedi se med in mleko, ali sem se z njo opeko. Čas je, da povem iskreno, dobil sem le klofuto njeno, drugo sem izmislil si, da je lepše slišati. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, jih morda lahko dobim, plačam in brž odrvim. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, če predrago to ne bo, pa imam želja še sto. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, jih morda lahko dobim, plačam in brž odrvim. Draga moja, jaz bi pa rad imel poljubčka dva, če predrago to ne bo, pa imam želja še sto. Draga moja, je bila slišana skladba kvarteta Pušeljc, z mano pa so Gregor, David, Sebastian in Blaž. Lepo zdrav. Zdravo, lepo zdrav. Zdravo, zdravo. Zdravo, živijo. Lepo zdrav. Pušeljc je zelo domače ime. Ja, neka stara slovenska beseda, ki smo jo slišali mi v bistvu na nekem neuradnem špilu, bom rekel, ko smo peli na enem družinskem praznovanju. Nam je ena stara teta rekla, da smo lajpi kot pavšljc, ne, po šmarsko. Smo rekli, vse se ni nič zlagalo, ne, smo postavili kvartet Pušeljc. Že kvartet pove, da ste štirje. Ja, štirje smo, štirje prijatelji, dva od tega smo tudi brata, tako da nekak smo se našli, trije iz otroških let, en se nam je pa pridružil Gregor v srednji šoli. Sedaj, Pušeljc narediti ali Pušeljc dati, je to dilema? Ja, mi, ko se zberemo, naredimo Pušeljc, ne, pa ko pa zapojamo, pa ga v bistvu damo, ne, na nek način. In to slavljenki, slavljencu, komarkoli pač in na koncu smo pač vsi veseli, ne. Ne nazadnje, vi lahko daste Pušeljc glasbe. Ja, res je, in to bolj kot, kar moram reči, da uspešno že delamo skoraj 4 leta v tej isti sestavi zasedbi. In če pogledaš skozi ta 4 leta, zadovoljni z narejenim? Ja, mislim, da zaenkrat smo naredili veliko tizga, kar smo si začrtali. Včasih kaj več, včasih tudi kaj manj, ampak gremo po eni taki lepi skupni poti, ki nas pelje še, upam, da dolgo skupaj. Delate zelo minimalistično, kot smo že ugotovili v živem radijskem intervjuju, samo vokal in kitara.
Ja, tako smo se nekako našli, štiriglasno petje ob spremljavi kitare, tudi a cappella pojemo, se pravi brez kitare. Kar se tiče studijskih pesmi, pa tudi tam sami bolj poznajemo še kakšne dodatne inštrumente, recimo bas, boben, kaka harmonika, mandolina, ukulele. Ampak v osnovi pohodimo tako, štiriglasno petje plus kitara. Pa z enim avtom se lahko peljemo na špil, kar je plus. Manjši potni stroški. Ja, pol, ko si delimo, ja, ja je manj, ker gremo naprej. V bistvu, ja, lahko se skupaj peljemo na špil, tudi jaz pa Gregor smo še v ansamblu in tam se definitivno ne moramo stipolati z enim avtom. Če že imaš kontrabas, imaš ozvočenje in to en koferan je zihar takoj poln, tak da. Je lažje tako iti na špile tudi kam da dle stran. Štiri glasno petje, je to zahtevno, je to izziv? Ja, definitivno. Zdaj, če sam malo poješ, tak pol ni problem, če poješ za družbo, če pa se s tem želiš nekaj več dati ljudem, da se malo pokažeš svoje kvalitete, je pa definitivno to izziv in zahteva ogromno vaj in nekega prilagajanja in tudi, potem nam to tudi neko zadovoljstvo da, ko dobimo nek pozitiven feedback ne, od samih ljudi, ne, tak da, ja, je izziv. Tudi veliko usklajevanja? Definitivno. Kar se tiče samih vaj, je dosto usklajevanja, namreč vsi imamo svoje službe in tudi, kak bi rekel, punce, ne, z izjemo enega, Blaši še samske dame. Tak da ja, definitivno je dosto prilagajanja in vsega tega, tak da. Blaš, ti bo se moral nesti pušeljc nekam. Kam tole prileki, misliš ali? Kjerkoli po Sloveniji. Definitivno se strinjamo. Mi mu bomo pa pomagali. Juste zraven pele. Ja, najmanj to. Pa pili, pa vse, kaj bo prišli pod roke. Drugače pa ste posneli že tudi nekaj avtorskega materiala, nekaj bomo tega danes tudi slišali. Res je. Posneli smo 5 avtorskih skladb v 3 letih. Če grem po vrsti, je to Draga moja, Ljubim vsaj malo, Punca tebi, pa zdaj aktualna, ko smo dali 1. septembra ven zate. Je res. Draga moja je bila tista, ki smo jo tudi slišali za uvod. Ja, Draga moja bi lahko rekel, je nekaj posebnega. Naša prva, nikoli ne bomo pozabili, snemanje spota, kak nam je v bistvu uspel na YouTubeu, na Facebooku, kak odziv je bil. Nekak smo takrat definitivno še tipali, kje smo, ko bomo delali, kam v kjer žanr bomo šli, ali bo to tec nek, kak se temu reče, upbeat ali uptempo, kao neki z ukulele, ali bo to bolj to, ko zdaj delamo. Pa smo bili ful navdušeni nad, mislim, presenečeni nad odzivom in pač to je to. Takrat smo rekli, ok, to bomo delali. To je to, to smo mi. Katero bomo dali kot drugo? Naslednja je Ljubim, če se ne motim. Naša poročna, predvsem poročna, vsak par do zdaj, z izjemo enih 2, si je tako mat zaželel na svoji poroki, na kateri smo peli. Tak da, peli smo že pa kar veliko porok. Saj si prav zares želim, da zavidno te dobim. Zdaj pred vrati tu stojim, gledam te in si želim, da le z mano bi stopila pred oltar. Samo tebe veš, da ljubim, samo tebe ljubim, ljubim, samo tebe vidno ljubim, bom le prišel je tisti dan in prav res je kot ti sam. Moje zdaj srce gori, ker ti moja žena si. Izpolnila si mi sanje, stopiva zdaj skupaj vanje in ustvariva si na in večni raj.
Ljubim je bila slišana kvarteta Pušeljc. Če predstavimo še člane, štirje ste, najprej Blaž, ti piše, da imaš najbolj pridne roke in da si tudi gurman. Ja, gurmani smo kar vsi, po izgledu trije sigurn, sebi je bolj lozek. Ni, najbolj pridne roke, ne vem, pač vsak je za neki, vsak neki naredi za dobro kolektiva, imam na koncu jezik, ampak za dobro projekta kvarteta Pušeljc, da nam gre, da se dobro predstavljamo, vsak ima neko svoje zadolžitev, ne bi zdaj sam sebe izpostavljal neke pridne roke, gor dol, pač vsak nekaj svojega naredi in k temu pripomore. Koliko tenisa preigraš? Dobro vprašanje. Zdaj v tem času kar 2-3 na teden. Preostali čas pa gledaš našo malo kliniko? Bravo! Kdo je dal te podatke vse? Zdaj trenutno ne vrtijo na televiziji, moram nekje ujeti spet kakje CD ali pa kaj, ampak ja, definitivno. Na mest poročil je to pri meni, vsak dan. Zasledil sem na YouTubeu, mislim, da so posnetki gore posameznih epizod, ne vem, če vse. Ja, to je res. Ampak ti, jaz sem bolj mal sem mahnjen na te HD zadeve, pa to mi tiste 480p ne zadošče. No. Kateri glas si sicer v kvartetu Pušeljc? Jaz pojem drugi tenor. Sebi me farba gor, dado dal, binč pa še nižje, kaj ne rečem. Drače pa zelo lepo piše o tebi. Z glasom rahlja modrčke in tali srca od leta 1993. Ja, zato je bilo napisano takrat, ko sem pred tem vprašanjem govoril, ko še nismo točno vedeli, ko bomo, pa ko ne. Se je Gregor malo pohecal, pa tole malo napisal. Definitivno moramo updatati spletno stran, se strinjam. Nekaj dejstev je zagotovo novih. Definitivno, ja. Se pravim, kar stari podatki so na spletni strani, ja. Gregor, piše, da si dober kuhar? Ja, recimo, da sem res. Kaj to pomeni? Ali to profesionalno opravljaš? Ne. Pa bi bil zelo dober kuhar, tak sem pa sam dober. Skuham kaj, ko mi zapaše, predvsem takrat, ko sem lačen, drugač pa še raj pa jem, še boljši jedec sem. Kaj ti piše zraven, da si res gurman? Ja, se strinjam, rad sprobam. Vse, tako jaz rečem, da vsako stvar sem pripravljen sprobati dvakrat, pa ne več, če mi ni. Kateri glas si ti v zasedbi? Jaz pojem prepušljico drugi bas. To je tista ta nizka štima, ko bolj naravnost gre vse skupaj, ampak se imam zelo fajn odpodi. Pa tudi potem študiraš petje? Študiral sem petje nekaj časa v Ljubljani na Akademiji za glasbo. No, tista zgodba je zdaj že za mano. Pojem pa na večjih koncih, no. Največ pa najbolj zauzeto pa tu pri pušljicu. Potem David, srce in lepilo skupine. Ja, v bistvu, tako smo prej rekli, trije se že poznamo od prej, od malih nog. Z Gregorjem smo bila pa mi dva tudi sošolca v srednji šoli in na tak način verjetno sem imel kako zabavo, kako resen dan je tudi in je bil Gregor in so bila Blaž in sebi in pol je to večkrat smo se videli, smo se malo spoznali, ne, Gregor še z onjo dvema in potem smo tudi začeli skupaj pet in mogoče smo tudi na tak način potem nastali, ne. Z tega vidika ja bi lahko rekel, drugače pa vsi mislim, da smo tak lepimo en na drugega. Vse pri petju. Ja, skupno, poštima. Si pa tudi kitarist za sedme. Ja, čeprav zanimivo se ta, da smo takrat sem bil sam jaz kitarist, ko smo začeli, zdaj smo že vsi kitaristi, ampak še zmeri jaz v bistvu igram, ker sem najbolj navajen, oziroma so tudi ljudje najbolj navajeni. Pa kitara mi fajn paše, tako da sem čisto zadovoljen z njo. Se vete, ne, zakaj. Ja, to je to v bistvu. Kaj pa vokalno, kateri glas? Vokalno je pa, rečemo, bariton, oziroma tretja štima. To je pa tisto, ko se giblje malo vmes med melodijo. Če bi sam pel, bi ljudje mislili, da fušam res. Ampak ko pa skup zapojemo, pa lepo po barvo. Drugače pa tak isto gurman. Ja, gurman, no, rad jem, ne. Mi temu rečemo gurman, čisto enostavim, ja. Ponavadi gurman je jedo izbrano hrano. Ja, v bistvu si izberemo hrano in jo potem pojemo. Čisto. V bistvu tako je bilo, bili smo na eni zabavi, tako sem prej rekel, ne, skupaj in smo zjutraj po prekrokani noči šli iskat trgovino čevapčiče in tam gore je pisal gurmanski čevapčiči. In so nam bili res tako dobri, da smo pol se rekli, zdaj bomo mi gurmani in od tistega dneva nismo več našli tistih čevapčičev v nobeni trgovini, tako da to je bilo nekaj res iz nebes poslanega. Potem vemo, zakaj ste vsi gurmani. Zadnji član zasedbe tukaj pa je še Sebastian, obraz kvarteta. Ja, ne vem, zakaj so me to določili, mogoče zato, ker se največ smejim. Mogoče zato, tako da ja. Fant je? Res je, ti si najbolj nasmejani fant v našem kvartetu. Ali res tako trdno stojiš na tleh?
Ja, včasih sem zelo prizemljen, včasih pa tudi ne, ker delam v vrtcu in tam ne smeš biti skozi prizemljen, tam pa moraš malo svoje kreativnosti pokazati na vseh področjih. Veljaš pa tudi za stilista zasedbe. Ali pomeni, da potem kreiraš modne smernice vsem preostalim trem članom? Načeloma naš stil temelji na kompromisih. Tako da ja, jaz dam nek predlog, pol, če je vsem všeč super, če ne, ga še malo prilagodimo, tako da smo vsi zadovoljni. Ampak ja, načeloma pa jaz malo pogledam, kaj bi lahko oblekli, da nimamo ves čas iste uniforme, pa gremo pol v trgovino, pa nabavimo, če je le to mogoče. Tudi gurman, kot je brate. Ja, tudi gurman, ampak za mene na koncu stane pa par koščkov, kak sir ali pa okay, takega, ko fantje zelo radi jejo. Ne, malo sem se pohecal. Ja. Šalivec. No in če pa sedaj vprašam, katera je potem tista jed, po kateri bi vsi štiri naenkrat planile? Nekak smo imeli kar en cajt navado, družinsko pico, pol klasike, pol tune, ampak to je bilo bolj tak, ne. Mislim, dve družinske smo mogli biti po navado. Pa je na 4 do 5, 6 jajc gor in po tistem smo planili. Po tistem smo šli na večerjo. To je bilo kome predjet. Ja, se gurmani je res dobro hrano, mi smo pač imeli malo večjo predjet, ne. Ker smo se tudi zaslužili, ne. Po nastopu recimo ali pa kdaj. Pevsko društvo, diabetiki, bodoči, upam da ne. Glasban, ne. Naslednja, ki bo malo. Naslov je, ja, vsaj malo, oziroma malo. To sem napisal jaz besedilo in melodijo. Audio smo posneli pri Tadeju Mihaliču v okolici Ribnice. Potem video spot smo snemali v Velenju, v Celju, taka ljubezenska zgodba. Fant lovi svoje dekle, ker jo razjezi in potem se cel video spot opravičuje, tako da je taka navihana zgodbica. Vem, da šanse nimam, vem, zato te ne zanimam, a lahko greš z mano vsaj na kavo. Sam na kavo. Malo me poglej, malo dej se mi nasmej, malo bodi tu, malo. Malo rekla si, malo ful se ti mudi, malo prosim te pej z mano. Na redu sem skor že čisto vse, da bi osvojil tvoje srce. Nisem lep, denarja nimam, vem zato te ne zanimam, a lahko greš z mano vsaj na kavo. Sam na kavo. Malo me poglej, malo dej se mi nasmej, malo bodi tu, malo. Malo rekla si, malo ful se ti mudi, malo prosim te pej z mano.
kvartet Pušelec. Danes z mano v studiju Radija Prlek so Sebastian, Blaž, David in Gregor. Ko vas tako poslušamo, Gregor, zvenite zelo minimalistično. Kak to, z besedami ali v muziki? Glasbeno, z besedami mislim, da ne. Glede na to, da ste vsi štirje zelo zgovorni. Ja. Zdaj minimalistično je mogoče lahko kdo zastopi kaj slabega s tem, ne? Pri nas... Mi smo se odločili nekako, da nam paše taka muzika, da jo lahko, kar se tiče avtorskih komadov seveda, da jih lahko potem tudi na špilih pojemo. Nam ne pride prav, če recimo našopamo 115 inštrumentov pa nekih back vokalov, če potem tega ne izvajamo v živo. Ne? Tako da, kar se tiče avtorskih stvari, se odločimo za nek tak stil, ki ga lahko potem tudi na živih nastopih čim bolj približamo ljudem. Blaž, ste kdaj razmišljali, da bi morda dodali še kak drug inštrument? V bistvu ja. Kar nekaj časa je bila ideja, da bi šli na to, ko imamo zdaj akustično kitaro plus ukulele bas. Da bi Gregor igral v živo uko bas, se kupi ta prenosen ojčevalec. Neko, če nismo do tega prišli, ko bi rekel. Kitaro sem že nabavil, ampak zdaj še čakamo, kdo se bo opogumil pa da bo igral. Ker imamo vsi posluh za strune, tako da. Bom videl, mogoče pa kdaj v bližnji prihodnosti. Ali daljni, ja. Pustimo se presenetiti, ne. Nikoli ne veš, ko bo jutri. Mogoče bomo kdo s tovorjakom priš na vaje, ali pa kaj taga, recimo, da zdaj se še to ni zgodilo. Drugače pa tudi intenzivno se avtorsko ustvarjate. Delate to skupaj ali vsak zase potem združujete ideje, kako poteka ta ustvarjalni proces? Tu imamo kar bolj enosmeren promet, je David, naš avtor. David napiše, koliko mi je znano, prej musko, ne, ali prej, kak pride, no? Musko in besedilo definitivno napiše David, eno je napisal celo Gregor, punca tebi besedilo. Drago moja je napisal besedilo Damjan Pasarič. Ostalo je pa delo David. Da, je pa tak, da David ima to srečo, da je tukaj nadarjen, da pač več komadu naredi. Pa pa pošle komad, pa ena, dva, tri, ne vem, pošle dejansko komad in se pa odločimo, ne, tec je mogoče malo premjeren, dajmo on ga umestnega, ali bi celo priredbe pač napiše za kak komad, pa se pol pač skup odločimo, to se skup odločimo, v bistvu komade pa piše David. Vmes se postrežete tudi po kakšni priredbe? Ja, že imamo kar dost prired, recimo za eno potrebo in poroke smo se naučili, Perfect od Eda Sheerana, potem dost Dalmacije tudi prepojemo, tudi kako ljudsko, Oliver nam je dost blizu, tak da ja, radi prepevamo tudi priredbe. Je, potem z nekim aranžmajem veliko dela za tako zasedbo, kot ste vi? Zdaj načeloma imamo to srečo, da imamo vsi dokaj dober posluh, tako da se nekako dogovorimo, kdo pa je katero linijo, včasih nam uspe predelati komad v eni uri, včasih nam pa, ne vem, potrebujemo dve, tri vaje, odvisno od same zahtevnosti komada. Prej, ko smo govorili o avtorskem ustvarjanju, besedila so zahteven del ustvarjanja. Verjetno bolj bazirate na ljubezenskih. Ja, ljubezenska tema je, lahko rečemo, da vedno aktualna. Zdaj tak, jaz tudi recimo lažje naredim, če že manj kako besedilo, potem lažje potem naredim melodijo. Sem zdi, da pol veš, če bo pesma bolj otožna, vesela. Drugače pa ja, večino pojamo o ljubezni, ne, imamo sloh kako, ko ni ljubezenska. Trenutno še mislim, da ne. Ampak bomo delali tudi na tem, da bomo obdelali čiste teme sveta, bomo pa tako verjetno zaključili z našo kariero. Tako da ja, to je to. Bo Gregor napisal eno o tovornjakih. Čez tri gori. V bistvu ena je že napisana o tovornjakih, pa mogoče si kdo kupi, kdaj tovornjak, bomo pa tisto priredili. Sedaj bomo slišali eno priredbo, ki jo boste zaigrali v živo, to bo za pojmo fantje. Ja, sam zapeljo bomo, teta je čist z našimi glasovi samo, ko je glih. Trgato je za nami, pa bomo eno primerno temu lepemu času leta zapeli zade. Za pojmo fantje si nocoj večer je lep. Ob svetju mesec je nebo, nebro je zvest. Odhaja že poletje, jesen prihaja k nam, se sliši čričkov petje, ko ugasne dan. Odhaja že poletje, jesen prihaja k nam, se sliši čričkov petje, ko ugasne dan. Za pojmo, fantje, si nocoj trgatev bo, da dosti vinca bi bilo, želim srčno. Ne vihta naj počaka vsaj nekaj kratkih dni, naj vino trud poplača, delo in skrbi.
kozarček starega. Izpivo si do dna, da dilo bolj od rok nam sem bo šlo lahko. Bo šlo lahko. Saj kmalu novega bo vsodi do vrha, čeprav ga rad imam, ga srčno rad vam dam. Naj lunca se smehlja, ko pri goric vesla, že jutrišnji bo dan, vinograd naš obran. Veselo bo pri nas, najlepši je ta čas, ko grozdje do zori se sliši čričkov glas. Veselo bo pri nas, najlepši je ta čas, ko grozdje do zori se sliši čričkov glas. Za pojmo fantje in kvartet Pušeljc, danes v studiju Radija Prlek. Odrov je veliko, ste veliko na odrih? Pa ja, tudi smo. Mislim, vsak nastop je za nas neke vrste odr, čeprav velikrat smo kar tak med ljudmi oziroma ni zdaj nekega dvignjenega odra. Smo pa že tudi, imamo izkušnje, no bom rekel, iz tudi tistih malo večjih odrov. Smo veseli, da nas niso prestrašili, tako da se dobro znajdemo tudi tam. Pa radi gremo, kamor koli nas pač povabijo ljudje. Ob kakšnih priložnostih vse igrate in pojate seveda? Največ mislim, da je bilo porok, pol kakšna presenečenja, abrahami, 50, 60, 70, 80, 90, 40, 30, resni dnevi. Prireditve, moramo se pohvaliti bistvo, ne, da smo bili letos na prireditvi ob dnevu državnosti na Kongresnem trgu v Ljubljani in sicer smo spremljali Darjo Gajšek, prijeni njeni pesmi. To je bil, mislim, da zdaj je največji odr, kjer smo nastopali. Drugač pa res, v bistvu pridemo, kamor nas pokličejo. Peli smo že tudi nekaj pogrebov, si, pač to, če ljudje pokličejo, radi pomagamo. Drugač pa res, vsak odr je za nas, ni meje tu. Kaj pa Pušeljc ljubezne? Ja, to je pa naš en res tradicionalni zdaj projekt, to je naš letni koncert, ki ga izvedemo v Valentinovem. Letos oziroma naslednje leto 2022 ga planiramo 14. februarja, to bo na nedeljo. Zdaj upamo, da nam korona ne prekriža na črtu, držimo pesti, drugač pa vsako leto do zdaj smo ta koncert izvedli v domačem Šmarju pri Jelšah, kjer smo tudi dvakrat razprodali ta termin. Zdaj pa planiramo malo večjo dvorano v športni dvorani po četrtek. In tam je potem lahko slišati raznolik repertoar kvarteta Pušeljc, pa verjetno tudi gostov. Ja, vsako leto imamo tudi dosti zanimivih gostov, ljudje res radi pridajo, repertoar pa ponovadi izberemo takšen, da se vsak najde vsej v dveh, treh komadih oziroma več. Blaž, razmišljate tudi, da bi svojo glasbo izdali na nosilcu zvoka? Ja, definitivno smo že o tem razmišljali. Nekak na mecilku bomo 10 komadov, zdaj smo recimo na polovici 10 komadov izdamo nek nosilec zvoka, kot si rekel, dobro si rekel, ker dan današnjih časih ne veš, ko bi naredil, ali bi dal na staro kaseto, ali bi dal na ploščo, ali bi dal na CD. Se mi zdi, da to s prihodom YouTube in digitalne dobe je to dobro rekel prejšnjič na enem radijskem intervjuju, da to bolj kot ne, kot neka vizitka benda. To definitivno nekaj bomo izdali, ampak bolj so te digitalne platforme dan danes, bomo pa sigurno, če ne druga CD, in daš enem, ne vem, oboževalcu in mu to dosti pomeni. Ne. Kakšen pa je odziv na teh digitalnih platformah? Bi rekel, da je definitivno presegel naša pričakovanja, sploh Draga moja, to je naša prva avtorska skladba, ki smo izdali leta 2017. Ima že koliko 560 ali 5, mislim, da 560 ali 530, vse ne vem. 550,000 ogledov na YouTube, kar nas je ful presenetli, mi nismo razmišljali niti o polovici tega. Zelo se je prijela tudi zdaj letošnja Zate, ki ima zdaj v 20 dneh cirka 160,000 ogledov. Pa tudi vmesne lepo delajo, smo kar prisotni, nas folk kar, bom rekel, po šmarsko brajta. No. Na spletu pa treba biti redno prisoten, da vedo poslušalci, kaj delate, pa ne nazadnje, da ste vi v stiku, potem oziroma dobite povratne informacije. Ja, praktično lahko najdete na vseh družabnih omrežjih, najbolj smo pa aktivni na Facebooku in Instagramu, spletna stran je tudi v polnem pogonu, vse posodablja, ravno kar smo te dali na naš
na naš Instagram, naš story, tako da boš lahko pogledal po tem intervjuju. Ja, smo aktivni, dajemo ljudem vedeti, da nekaj delamo, da se nekaj dogaja, da ljudje opazijo, da nismo čist primer, da migamo. Kdo je potem odgovoren za katero družabno omrežje? Jaz vem, da nisem trenutno. Jaz kak story naredim na Instagramu, na Facebooku, kaj je tak zabavnega, medtem ko se fantje igrajo, ne? Takrat sem jaz bolj delam. Drugač pa naš Sebastian največ objavlja, pa Blaž, tudi kaj lepega zraven napiše, pozdravi kako oboževalko in pošle kak plakat, podpiše nas, mislim, se vsi podpišemo, da ne bo slučajno kdo mislo, ne? Tak da res, v bistvu skozi delamo, ampak če ni zdaj ta sebi povlašta ne bo odgovorna, ampak tudi jaz pa Gregor včasih objavljamo kaj, če res vidimo, da je že čas za kako novo objavo, kako sliko, kako pozdrav ali pa kaj takšnega. Gregor, veliko pa vlagate tudi video produkcijo, video spote. Res je, do zdaj smo za vse naše avtorske pesmi posneli video spote, neki tudi čist sami, ker se naš Blaž ukvarja s tem področjem v svojem drugem profesionalnem življenju, pa ga je združil še, pa je nam naredil slugo, ne. Vse lahko pogledate na YouTube, bomo zelo veseli, če se bojo številke povečale zdaj v naslednjih dneh tam gor. Pa tudi, ne, če si nas zaželite na kakršnem koli petju, tam najbolj slište, kdo so sploh to kvartet Pušeljc, tam nek dol iz Šmarja, pa kak zvenijo, kak zvenimo. Blaž, potem si ti glavni videomaker? Ne, en video sem celoti jaz naredil, to je res, za Daj vrni se, ki je v bistvu priredba, smo rekli, da bomo probali sami narediti, meni se zdi, da je kar urejo izpadli, drugač pa trenutno sodelujemo, zdaj zate je bil tretji video spot, s katerim smo sodelovali z Igorjem Pečolarjem, z No Visual produkcijo, smo ful zadovoljni, smo skoraj da ne prijatelji z Igorjem, tako da ja, pač tako je že Gregor rekel, redoma objavljamo tako avtorski singl, kot vedno je zaram video spot. Naslednja bo punca tebi. Pa naj bo punca tebi. Rad bi peljal te v kino, ti povedal, da dišiš, zate skočil bi na mino, a ti vztrajno mi bežiš. Ker si zlezla mi pod košo, gledam te, ko švrgoliš, danes boš topila rožo, pol pa kakor ti želiš. Punca tebi da bom se, kar želiš si tvoje je, težko, ker v tebe sem zelo. Vem, še druge so na svetu, vem, dovolj sem jih že imel. Bom spet želil. Punca tebi da bom se, kar želiš si tvoje je, z mano ti ne bo težko, ker v tebe sem zelo. Punca tebi da bom se, želiš si tvoje je, z mano ti ne bo težko, ker v tebe sem zelo.
Kvartet Pušeljc, za konec tega pogovora se bomo ustavili še pri aktualni skladbi, ki nosi naslov Zate, vaša peta oziroma šesta avtorska, sem nekje prebral. V bistvu peta avtorska, pa šesti singl, v bistvu je Daj vrni se, smo tudi izdali kot videospot ter posneto v studiju, tako da peta avtorska, ja. Kaj vas je navdihnilo za to skladbo? Navdihnilo me je moje ljubezensko življenje, namreč imam punco, ime je Evelina, tudi v pesmi je to ime omenjeno, pesem govoril pač neki ljubezni med fantom in punco. V pesem smo dodali tudi en inštrument, ne? Ko sem se pogovarjal, da smo mi sam s kitaro, ampak dodali smo tudi violončelo. Je ena naša bivša sošolka, ki ga je posnela in res dodala zraven nek tist češnjo na torti, res tak romantična pesem je. In tudi video spot je res zelo lepa zgodba, tako da se splača pogledati na YouTube. Je potem tudi to resnična zgodba? Ja, mislim, zgodba video spota ni ravno resnična, ampak besedilo pesmi pa je čisto resnično in pristno. Je pa, kot sem bral video spot posnet kar z neke dogodivščinami. Res je. Igor Pečoler, ki sem ga že prej omenjal, ter David Belina, ki je režiral spot, sta zasnovala scenarij, ki je pač terjal 3 snemalne dneve. Prvi snemalni dan smo snemali zgodbo v bistvu video spota, na katerem smo imeli na sceni 30 statistov. Vsi 3 snemalni dnevi so bili nočne scene in pač David Belina, režiser, se je že prvi dan uštel pri časovnici in smo do 3 zjutraj mogli zadržati vse statiste v petek zvečer. Bilo je malo slabe volje, ampak smo se nekaj zmeli, ne. Poleg tega, da je bilo, ne vem, drugi snemalni dan, ko smo mi snemali scene benda, so bili, je bilo ful vroče, v glavnem, bilo je to avgusta, ne, začetek avgusta, snemali smo not brez klime in nas je maskerka Klaudija mazala praktično na 5 minut, da nam je popivnala švic, pa pol maska gor, plus tega, da nam je v Simonovem zalivu zagodlo vreme. Nevihta nas je pričakala, smo 5-metrsko folijo držali Igorju nad kamero, da nismo zmočili opreme, pa imeli par 10.000 evrov škode v bistvu. Ful je bilo zanimivo, ja, ampak smo rešili vse. Izdelek je viden na spletu? Tako je, na YouTubeu, na našem kanalu, pa tudi na vseh naših drugih medijih najdete povezavo do tega videospota. Za konec, kakšne izzive ste si zadali naprej? En nedosegljiv izziv je, da bi 4 moški lahko 5 glasno zapel. To še vedno iščemo načine. Dvomim, da nam bo uspel do konca leta. Drugač pa čim več prepevati, čim več ljudi osrečiti svojo glasbo, če se le da, naučiti se vse tiste stvari, ki nam še manjkajo, pa veliko Slovenije spoznati, predvsem pa dober in lepo se imeti pri vsem tem. Gregor, če boste povabili v zasedbo še Čaka Norisa, potem boste tudi to zmogli. Ja, ko je še živ? Mislim, da še je, ja. On nikoli ne umre. Na mnoga leta, Čak. Čak Šnoris. Čak moj, počak moj. V Šmarju rečem, ali so Čakš Boris, v bistvu, ja. Šmarje. Ker v Šmarju je veliko Čakšov po prijimku, tako da ja, imamo tudi svoje Čak Šnorise. Sam pa se pa ne moramo več sam z enim avtom voziti, pa se pa že moramo s tovornjakom. Izzive. Izzivi? Da nas pozna v bistvu, da se rokujemo z Donaldom Trumpom, pa da nas pozna v bistvu cel svet, ne samo Slovenija, ampak cel svet in to po eni pesmi, po enem hitu. To je moja želja, pač, fantje. Vse sem vam že povedal. Če ne, pa grem iz benda. To je to, ha? To je moja želja. Sebastian? Jaz bom malo skromen kot David. Jaz si želim, da bi se tale korona čim prej končala in da bi dejansko lahko izvedli tale naš Pušeljc ljubezni v februarju, da napolnimo dvorano, da se spet vrnemo v ustaljene tirnice. To bi bilo res odlično. In še ti, Blaž? Jaz nimam nekih dolgoročnih ciljev glede kvarteta Pušeljc. Sam, da bi delali tako, delamo naprej, da bi vadili dost, pa svoje komade, da prijemo, ne vem, če pridemo v roku 2 let na 10, tako smo prej rekli, bo zelo vrel. Po tem pogovoru sklepam, da ste zelo usklajeni na določenih področjih, pa se še boste morali uskladiti. Res je. Še sami tega nismo pazili, ampak je res. Skladbo Zate sedaj spuščamo tudi v eter za konec tega pogovora. Sebastian, Blaž, David in Gregor, hvala, da ste bili gostje na Radio Prlek ter uspešno in čim bolj delovno naprej. Hvala vam za povabilo. Hvala. Hvala, srečno. Hvala, lepo bote. Zdaj pol kozarec bom izpil, korak bom naredil,
priznal, kaj srcu čuti. Saj vem, da človek si želi na tisoče stvari, jaz hočem pa le tebe. Zdaj končno bom priznal, da v sebi za te dam. Povej, če čutiš to vse dobro bo, ali me ljubiš. Za te srce dam svoje na dlan, za te znoči naredil bi dan. Le luna zdaj vezana jim polju, brez tebe vsak dan je obup. Ima sem želil, le v pismih to sem bil in prosil, da le najdeš me. Zdaj duši, ki so rodni sta, kot eno raste ta, ti moja Evelina. Srce si izbralo je sopotnico za vse gori. Zdaj srečen zaspim, se zjutraj zbudim, po tebi diši vse življenje. Za te srce dam svoje na dlan, za te noči naredil bi dan. Le luna zdaj vezana jim polju, brez tebe vsak dan je obup. Za tebe vsak dan je obup. Le luna vezana jim poljub, brez tebe vsak dan je bil obup. Mi smo kvartet Pušeljc, vi pa poslušate Radio Prlek.